kakšnimi občutki zaključujete leto 2017 in s kakšnimi koraki stopate v leto 2018? Z odličnimi, z eno besedo. Leto 2017, ki ga zaključujemo, je bilo doslej v naši zelo dolgi karieri najbolj uspešno. Odprli smo 200 kvadratov novih prostorov za večgeneracijski center Gorenjske, pridobili smo številne nove projekte, tako da lahko rečemo, da v tem delu Gorenjske, ki ga svojo dejavnostjo pokrivamo, res zagotavljamo odraslim pridobivanje vseh vrst znanja, še zlasti neformalno znanje, tisto, ki je seveda ta najbolj pomembno in seveda enako optimistično in z veseljem vstopamo v leto 2018, ker projekti so za daljše časovno obdobje, tako da bomo res lahko rekli, da odraslim zagotavljamo pridobivanje znanj tako za potrebe trga dela, kot tudi za potrebe življenja nasploh. Že 14. leto teče projekt, kako so na Jesenicah včasih živeli in s kom ga vodite skupaj? Tako je projekt ohranjene kulturne dediščine oziroma kako so na Jesenicah včasih živeli, vodimo že 14. leto. Skupaj z Ljudsko univerzo tudi občinska knjižnica Jesenice in pa Gornjesavski muzej Jesenice. Cilj oziroma akcija vsakoletna pa je izdaja brošure, v kateri so zbrane zgodbe teh pač ljudi, ki sodelujejo v študijskem krožku. Knjižico financira občina Jesenice in je brezplačno na voljo. Projekt ste predstavili včeraj v dvorani Kolparan in koliko takih oseb, ki so prišli na Gorenjsko, vas je obiskalo? S študijskim krožkom smo začeli v tednu vseživljenjskega učenja, to se pravi v maju, in potem smo se v različnih sestavah srečevali vsaj enkrat na mesec. Na teh srečanjih smo pa zbirali zgodbe oziroma iskali ljudi, ki so se priselili na Jesenice v različnih obdobjih in nekakim je Jesenice omogočalo boljše življenje oziroma njihove zgodbe so se začele pisati na novo. Tako imamo v bistvu zbranih 16 oziroma 17 zgodb, od posameznikov, ki so se ali iz različnih koncev Slovenije preselili na Jesenice ali pa predvsem iz bivših republik nekdanje Jugoslavije. Boste s tem projektom nadaljevali tudi v letu 2018? Seveda nameravamo nadaljevati, zbirati zgodbe. Do zdaj smo zbrali že v bistvu zgodbe vseh krajevnih skupnosti oziroma predelov Jesenic, ki so ukvarjali smo se z delom v železarni, z izobraževanjem, s priseljevanjem. Naslednjo leto pa teme še nimamo, ampak zagotovo bo pa spet izdana knjižica z zanimivimi zgodbami.